Kaj je danes ključno za uspeh na internetu? Danes prodaja dobra vsebina. Se pravi, za dobro vsebino boste pritegnili svoje potencialne stranke ali že tudi obstoječe stranke. In kralj vsebinskega marketinga je zagotovo video. Torej v vaši marketinški strategiji ne sme manjkati. Kaj pa so trendi glede vsebinskega marketinga? Kot sem že omenila, video, ampak kar se spreminja je, da videi postajajo vedno bolj krajši. S prihodom TikToka in seveda Reelsov na Instagramu se je pozornost uporabnikov malo zmanjšala, zato je bistveno, da v kratkem času na zelo unikaten način privabite svoje potencialne stranke ali na tak način večate bazo vaših sledilcev. Kaj še poleg videa spada v bistvu v vsebinski marketing? Seveda sem spadajo privlačne fotografije, različne infografike, vaši blog zapisi, kakšne checkliste, obrazci, karkoli je povezano z vsebino, s katerim izobražujete vaše stranke. Se pravi, nekaj, kar je praktično in jaz pravim predvsem z dodano vrednostjo. Vedno bolj pa seveda postajamo vizualna bitja, se pravi, radi vidimo vse preko video vsebin, preko lepih grafik ali fotografij, zato je zelo pomembno, da zraven vsebine imate tudi vpadljivo grafiko, tako da hitreje pritegnete pozornost tistega, ki ga za vsebino ciljate. Kaj še poleg videa spada v bistvu v vsebinski marketing? Seveda sem spadajo privlačne fotografije, različne infografike, vaši blog zapisi, kakšne checkliste, obrazci, karkoli je povezano z vsebino, s katerim izobražujete vaše stranke. Se pravi, nekaj, kar je praktično in jaz pravim predvsem z dodano vrednostjo. Najbolj znana orodja za kreiranje video vsebin so predvsem aplikacije, ki jih verjetno že poznate, kot so CapCut, InShot, lahko si tudi pomagate z iMovie. Potem pa seveda za kreiranje grafik pa je seveda najbolj znana Canva, ki jo jaz že uporabljam, mislim, da nekje 7 let in v tem času se ogromno nadgradila. V štartu nismo mogli delati nič drugega kot samo grafike, zdaj lahko ustvarjate in editirate video vsebine, celo lahko oblikujete spletna mesta, potem vse za tiskane medije in ogromno enih idej, kaj danes tudi pali po domače povedano, tako da če nimate idej, tam je zakladnica enih dizajnov, predlog, ki jih na enostaven način lahko uporabite v svojo prid. Če bi radi izvedeli, kakšni so trendi za prihajajoče leto 2024, kje dobiti ideje za objave, kako jih kreirati in predvsem kako uporabiti Canvo, se mi pridružite 25. in 27. na Canva spletni delavnici, kjer vam bom pokazala vse bližnjice, trike, ki jih to orodje tudi ponuja. Zato vabljeni, hitro se prijavite zgoraj spodaj in jaz se že veselim.